na prosek na slovensko vas, na Krasu, da se približamo malo slovenski strani državljanov Svobodnega Tržaškega ozemlja. Danes smo tukaj zaradi davčne pozicije, zaradi problema, ki vsak dan doživljam s uplinjevalnikom in zaradi razlastitev, ki so povezani s uplinjevalnikom. Mi smo se, kot gibanje, ostajamo od lani od novembra, smo se znali nekateri obveščeni, bolj obveščeni državljani, smo opazili, da stanje se dnevno slabša, da dela je vedno manj in da naši sinovi morajo oditi iz Trsta, ker pomanjkuje delo, kriza je velika in izhoda za Trst drugačnega ni. Imamo eno neverjetno možnost kot državo, kot svobodno ozemlje. Imamo en statut, ki so določili ob koncu druge svetovne vojne, da tega rodi Pariška mirovna pogodba. Torej, ob koncu druge svetovne vojne so ustanovili svobodno tržaško ozemlje. To je še vedno obstoječa država, čeprav o tem se ne govori. In čudno zgleda, da smo edini narod, ki je mednarodno priznan, imamo mednarodno priznano državo in mi tega se ne zavedemo, tega se ne vemo. Danes bomo nastopili tukaj, predavanje bo šlo v italijanščini, ker Roberto je italijanska jezika. Bomo govorili o problemu uplinjevalnika, ki skušajo na vse načine postaviti v naš zaliv, z njimi povezanimi problemi, zakaj je nepotreben. In govorili bomo tudi o razlastitvah, ki skušajo napraviti na Krasu. To bo preko 350 družin, 350 razlastitev je približno. Naše akcije so prinesle do tega, da Evropska unija je sprejela našo peticijo proti nabiranju davkov italijanske države na svobodnem tržaškem ozemlju. Evropska unija je sprejela peticijo, to se pravi, da so preiskali, če je sploh možen kak ugovor, zdaj, da imamo prav mi, in s tem se preiskuje, kako Italija si upa nalagati davke na svobodnem ozemlju. Evropski komisar Šemeta je potrdil veljavnost mednarodnih sporazumov in to prinese do našega državljanstva. Tukaj z nami je Roberto Giurastante, ki je prvi podpisanec peticije o državljanstvu, kar se je lani pred tržaškim sodiščem izjavil za državljanstvo Svobodnega tržaškega ozemlja. In iz te prve akcije je išla peticija za zbiranje podpisov za državljanstvo Svobodnega tržaškega ozemlja. Po slovensko, na kratko, smo videli, kako se je vse skupaj poneslo. In zdaj zadnji čas omenimo prav ta novi davek IMU, ki je nepristojen, kajti gre krit prav tiste takse, ki tudi ne bi biti plačane. Po mirovni pogodbi namreč je Svobodno tržaško ozemlje in oproščeno plačevanje italijanskega javnega dolga, 5. člen, priloge 10. Quindi base trattato di pace, l'allegato 10, quinto articolo, c'è scritto che il territorio libero è esente da parte del debito pubblico. Torre, dobbiamo vedere come si lavora upremo placevanio della nuova dauca, che si compiccia stare in dauca, za italianski javni dolg, kaj di denar, che Italia bi mogla drugače vrniti Trstu, torej ga ne, si določen denar, ki Italija letno je vračala Trstu za njegov ustoj in se je držala zase in pušča administraciji, da
najavila nove takse, pa nova imenovana IMU za razliku od tistih taks, ki prej so bile za domačo rabo. Halo? Ja. Nadaljuje, da je povedal to, da OZIMO je dvostranski sporazum in glede na to, da je samo na strani dveh držav, ne more prekositi mednarodnih določitev, ki štejo preko 20 držav. In v tem dvostranskem sporazumu niti v nobenem kraju ni omenjeno to, da se da Trst pripada Italiji praktično. Poleg odgovor na vse davčne pozicije, ki smo upravili do sedaj, ki jih je še kar, torej Roberto se pridružil še marsikateri tržačan. Italija, italijansko pravosodje v Trstu, odgovara res tem, da ne da enega prave odgovora. Odgovori da enostavno, da zanje takse jih je treba plačati in da bo odločilo italijansko pravosodje v naslednjih sodbah, kako se to treba vesti s to situacijo. Torej, ne premo stavno bolj pogosto, če ne se zaprete preveč. Davčna komisija je odvrže vsako pozicijo, ki se da osvori vse z odgovorom, da že dejstvo, da se obrnemo do njih zaprašati, da pokazate, da imamo promi, pravi, da s tem jih priznamo in tako da oni so pristojni za soditi državljani. In prašil, ko dobijo roke to prošnjo po odvrženju sodstva zaradi pomanjkanje pristojnosti italijanske države na sodržko zemlje, prašijo maksimalno plačanje zaradi nepristojne opozicije in pri tem morajo vsekako dokazati, da Trst je italijanski in do sedaj niso utegnili in bi morali dokazati, da mirovna pogodba sploh ni veljavna, kar je težko, da se pozitivno. Torej, ostaja tudi ta prehodna davčna avtotutela, ki poštemo agencije za prihodke, ki javno da mi pripoznamo njihove sudcu, njihove moči nad nami. Ja, lahko povedem tako za nami. Torej, kateri so časi? Časi so namreč dolgi, ker sodni postopki grejo, kar se da na dolgo, smo začeli imeti od tega, torej čas bo še nekaj časom preteklo. Potrebujemo take odločitve, potrebujo prav izjavo sodnika, ki je ni še prišla in prošel menega sodnega postopka prišel do konca, kaj tudi pričakujemo, da bo imeli nek papir v rokah. To zdaj so bi samo taki sodni ukazi, ki nismo nič druga kot potrdili, da prejšnji sodni postopki niso bili pravno urejeni. Torej potem, nekateri odgovori, ki so daj, so biti ravno ti, da že kar mi se obrnemo do njih za naše pravice, da pomeni, da oni imajo nas tako sodijo, ker mislim, da jih vprašamo nekaj, priznamo njihov obstoj, kar seveda ni neveljavno. Opozicije se tako kupičijo in veliko državčanov domačinov, slovencev se pridružajo temi opozicijami. Prve so, nekateri so proti taksam od avtomobila, druge so za Italijo, za IMU in tako naprej. Posebna pozornost se lahko da isti petici, iste stvari, ki smo napravili v slovenskem jeziku, kjer italijansko, ko po italijanskih zakonih vprašamo, da se sodni postopek izvrši po polnom slovenskem jeziku,
že oni prašio da damo mi, predložimo še mi isti prevod italijanščino, kad prišli se vida iste pravice slovenske manjšine v Italiji. To je, in italijanski zakon še tega ne spoštujejo. Poleg tega uta se uloži še defekt pristojnosti in pri tem nastaju veliki problemi, kaj ti, ko je treba ustaviti akte notri v sodišče, ne dobimo sploh koga, ki bi lahko prevzel v roke vse papirje, da bi se lahko šli naprej s sodnim postopkom. Torej, to krši pravice iste slovenske manjšine v Italiji. Torej, druga stvar, zelo pomembna, je tako, da je razlastitev slovenske zemlje na Krasu, kjer je približno 13 razlastitev so že oglasili in so že dali naprej oglas za odzem zemlje. In ostaje 30 dni, vse skupaj so odločili 30 dni od 25. novembra, torej 15. decembra je zadnji dan, ob katerem poteka rok, da se lahko postavi ugovor. In to so dali samo 30 dni, ker je čas, ki poteka od objave na časopise do konca časa za ugovore. Časopis ni bil noben tržaški časopis, ne pikal niti primorski dnevnik, temveč en časopis iz Torina. In mi damo na razpolago tekst z nepristojnostjo pobiru zemlje od tuje države Italije, glede na pobiranje zemlje od tuje države. In vsi tisti, ki želijo pristopiti in napraviti eno pozicijo, lahko nudimo pomoč. Lahko, kot vidite, tukaj zdaj smo pripravili tudi že papire, kako se lahko ščititi pred tem odzemom. Damo nudimo pomoč pri tem tudi.